Evo, po tem lepem introtu pa še malo opisa, kako je izgledal naš izlet po Islandiji, ki je trajal 11 dni. Prevozili smo celoten islandski ring road oziroma krožno cesto čez Islandijo. Naše potovanje je bilo večinoma road trip z vmesnimi postanki in pohodi do znamenitosti ali pa po zanimivih območjih. Ring road je dolg dobrih 1300 km, tako da vožnja vzame kar nekaj časa. Za izlet smo si izbrali konec meseca septembra, ker so noči dovolj temne, da lahko vidiš aurore oziroma severni sij, pa tudi manj turistov je takrat. Dnevi so dolgi približno od 7 zjutraj do 7 zvečer, temperature pa tudi niso prenizke. Nočitve smo si rezervirali sproti, vsak dan posebej, na tak način smo bili najbolj svobodni. Za navigacijo smo uporabljali zemljevid, ki sem ga našel na internetu, z vsemi turističnimi točkami, tako da smo se ustavili skoraj na vseh lepih točkah na Ring Roadu. Prvi dan smo šli pogledat Golden Circle, to je taka manjša krožna cesta v bližini Reykjavika, ki jo lahko skupaj s postanki oddelaš v enem dnevu. Prva točka po približno 1 uri vožnje je bil nacionalni park Thingvellir. Cesta do tja je peljala čez take dolge ravnice iz stare lave in brez dreves. Najbolj zanimiva stvar v tem parku je sprehod po razpoki med dvemi tektonskimi ploščami, evrazijsko in ameriško, ki se v bistvu odmikajo ena od druge, meja pa gre prav čez celo Islandijo. Razpoka je zelo dolga in nekje tudi poplavljena, tako da se da iti tudi na potapljanje med dvemi tektonskimi ploščami. V času našega obiska je bilo premrzlo za tak podvig. Tukaj je tudi dosti potokov in manjših slapov. Naredili smo eno dobro urco dolg sprehod in nato šli nadalje. Naslednja točka je bil kraj Geysir. Tam je vrelec, ki izbruhne na par minut in ta vrelec je dal ime vsem gejzirjem po svetu. Zelo zanimiva stvar za vedeti, definitivno ena pomembnejših naravnih znamenitosti na Islandiji. Nekateri izbruhi lahko dosežejo višino 30 do 40 metrov. Tukaj smo seveda počakali več izbruhov. V bližini je še manjši vrelc, ki se kliče Litli Geysir. Naslednja točka je bil Gullfoss oziroma Zlati slap v prevodu. Tako kot večina drugih slapov na Islandiji, se tudi ta napaja z vodo iz ledenika, ki leži malo više. Slap je eden največjih in tudi ogromno turistov je na tem območju. Po majhni stezci pa se da sprehoditi do razgledne točke tik zraven slapa. Nato smo si ogledali še prvi vulkanski krater, Kerit, ki ni aktiven. Je pa zanimive rdeče barve in na dnu ima jezero. Po robu je speljana sprehajalna pot in v 15 minutah se ga obhodi. Naslednji dan smo začeli v Reykjaviku, kjer smo prespali. Najprej smo obiskali center mesta z dobro znanimi večbarvnimi ulicami, ki so narejene, da malo razbijajo monotonost vsakdana in dolgih noči po zimi. Ogledali smo si glavno ulico, Laugavegur, in par lokalov in butikov na njej. Potem smo si ogledali še glavni trg in katedralo, ki se imenuje Hallgrímskirkja, ki je zanimiva tako od zunaj kot od znotraj. Špičasta oblika ji pomaga, da jo orkanski vetrovi na Islandiji ne porušijo. Notranjost pa je minimalistična, preprosta in skromna. Z vrha zvonika pa se odpre lep razgled na celotno glavno mesto. Po ogledu glavnega mesta smo končno začeli našo pot po Ring Roadu. Začeli smo v smeri proti zahodu, proti polotoku Snæfellsnes. Vmes smo se ustavili na par zanimivih točkah. Prva je bila izvir mineralne vode, ki ima okus po železu oziroma tak rahlo krvavkast okus. Okus ima po železu in radijski. Kako zanimivo. Sredi niča izvira. Nato smo se ustavili pri slapu Bjarnarfoss in so si ga pogledali oddaleč. Ker je začelo deževati, si vseh točk po poti pač nismo pogledali od blizu. Naslednji stop, že skoraj pri rtu polotoka, je bil Helnar oziroma zanimiva skalna formacija, vklesana v bazaltno obalo iz lave. V bližini je vulkan Snæfellsjökull, ki je znan iz romana Potovanje v središče zemlje od Julesa Verna.
Ta vulkan je trenutno v spečem stanju. Zvečer smo prišli do mesta Grundarfjörður in tam prespali. Zjutraj smo se sprehodili do gore Kirkjufell, ki je skupaj s slapom Kirkjufellsfoss ena najbolj obiskanih točk na Islandiji. Od mesta je ta gora oddaljena samo 1 kilometer. Ima špičast vrh, ki so ga oblikovali ledeniki in nanjo nekateri celo plezajo, ampak to je precej nevarno zaradi strmega in spolzkega terena. Z razdalje je tudi sigurno bolj atraktivno. Potem smo kar nekaj časa porabili na cesti, potovali smo proti severu in se parkrat ustavili za pogledati razglede na pokrajino in polja lave. Kmalu smo prišli do ribiške vasice Stykkishólmur, ki leži na zahodu Islandije in ima dosti barvitih hišk. Dolgo se nismo zadrževali, ker je iz morja pihal ful močen veter. Naslednjih par ur je vožnja potekala po zahodni obali Islandije. Vmes smo videli lepe klife in ogromno živali. Največ med njimi je ovc avtohtone rogate islandske pasme. V več zalivih se lahko opazuje tudi kolonije tjulnov, ki so se pa ta dan zaradi močnega vetra in dežja bolj ali manj skrivali. Ustavili smo se tudi pri skali Hvitserkur, ki je taka osamela trikotna skala, ki gleda ven iz morja. Naslednji dan smo pozdravili islandske konje, ki so bili na paši pred B&B-jem, kjer smo prenočili. Tudi konjev je na Islandiji ogromno in jih tako kot ovce uporabljajo za meso, pa tudi za delo in turizem. Sledila je dolga vožnja proti severu, po sicer lepi pokrajini, ampak ta je bila večino cajta skrita pod nizkimi oblaki. Nato smo se na hitro ustavili v drugem največjem mestu Islandije, Akureyri, ki leži na severu otoka. Tu smo naredili kratek sprehod. Dolgo se nismo zadrževali, ker je padel dež. Naslednja točka ob poti je bil slap Goðafoss, tudi eden izmed večjih. Vreme pa tukaj ni dovolilo kakšnega lepšega posnetka ali pa slike. Zatem smo prišli v območje jezera Mývatn, ki je eno večjih islandskih vulkanskih območij. Tukaj je cel kup zanimivih naravnih stvari za videti. Najprej smo se sprehodili po polju majhnih ugaslih kraterjev, ki so visoki med 10 in 30 metrov. V bližini je polje lave, ki se imenuje Dimmuborgir, ima take ostre skale in zelo malo rastlinja. Po temu polju pa je dobil ime tudi en zelo znan metalski bend. Blizu tega polja pa se dviga črn krater Hverfjall, je v bistvu tak velik vulkanski krater iz tega vulkanskega območja. V bližini je tudi jama Grjótagja, v kateri je vroči zvir. V jamo se lahko gre peš, globoka je samo par metrov, je pa v njej voda, ki ima več kot 60 stopinj Celzija, zrak pa ima močen vonj po žveplu. Samo kak kilometer dalje pa pridemo do geološko zanimivega območja, polnega rumenih sedimentov od žvepla, fumarol in blatnih vrelcev. To območje se imenuje Hverir in ima urejenih nekaj poti med temi naravnimi fenomeni. Na celotnem območju ima zrak značilen vonj po žveplu in vulkanska aktivnost je tukaj zelo močna, ker se v bližini nahaja eden izmed največjih vulkanov na Islandiji, Krafla. Tukaj smo porabili skoraj 2 ure, ker je bilo tako zanimivo videti te pojave, ki jih v Sloveniji pač nismo vajeni. Na koncu smo si ogledali tudi enega od ugaslih kraterjev Krafle, v katerem se je skozi čas formiralo jezero. 5. dan smo končno dočakali malo sonca. Prejšnje dni se je pojavilo samo za par momentov, ta dan pa je bilo napovedano za večji del dneva. Po spanju v mestu Reykjahlíð smo se najprej odpravili na sprehod do slapa Dettifoss. Ta slap je med največjimi v Evropi po količini vode. Izvira iz ledenikov v sredini Islandije in ima toliko vode, da ko stojiš v bližini, se od močne sile prav čutijo vibracije v tleh. Pa na videu izgleda vse skupaj precej manj dramatično kot v živo. Od tam smo se potem premikali proti vzhodu. Približno 1 urco smo se vozili po Ringroadu in uživali v lepem vremenu. Pol smo parkirali in smo šli na malo daljši pohod.
Prvi del poti smo hodili ob rečni dolini, barve pokrajine so bile pa v soncu precej bolj izrazite kot prejšnje dni. Pot je šla mimo manjšega slapa, ki je obdan z bazaltnimi šestkotnimi stebri iz lave. Malo potem smo dosegli cilj tega pohoda, kanjon, ki se imenuje Studlagil. Ta slikovit kanjon je vsekan v območje polno šestkotnih bazaltnih stebrov in je zato tudi edinstven. Tudi turistov je tukaj bolj malo, ker je pohod do tukaj malo daljši in je tudi to območje malo odmaknjeno od glavnih poti. Kanjon smo si seveda pogledali od blizu, od daleč in z vseh zornih kotov. Za ta dan smo imeli planirano še eno točko, do tam smo imeli še kako urco vožnje po lepi slikoviti pokrajini. Po nekaj kilometrih ob dolgem ledeniškem jezeru smo prišli do izhodišča še za en pohod, tako da je bil ta dan precej aktiven. Ta pohod je trajal slabo urco, bilo je pa treba premagati približno 300 višinskih metrov in z lepimi razgledi na ledeniško jezero pod nami smo kmalu dosegli slap Hengifos oziroma rdeči slap. Rdeči mu pravijo zaradi rdečih plasti kamnin, ki ga obdajajo. Ta slap je precej visok in v rumeni svetlobi večernih ur je bil meni osebno ena najlepših točk na Islandiji. Je edinstven zaradi geologije, barv sedimentov in tudi velikosti same. Nekaj časa smo bili pri slapu, potem smo se podpravili nazaj dol in tudi po poti navzdol smo lahko uživali v zelo lepih pogledih. Ta večer smo videli tudi prvi sončni zahod na Islandiji. Ringroad nas je peljal mimo še enega slapa, blizu njega pa je bil tudi zelo lep razgled na mesto Seyðisfjörður. Zatem smo se zapeljali do kmetije Lindarbrekka, kjer smo spali. Ta večer je bil prvi jasen večer, zato smo imeli idealno priložnost za videti Auroro Borealis oziroma severni sij. Gledali smo jo približno pol urce, dokler se ni nebo pooblačilo. Vsi smo videli prvič v življenju severni sij in smo imeli srečo, ker je bil še kar intenziven, barve so se gibale od zelene do rdeče in rozaste. Zbudili smo se na kmetiji, ki je zgrajena na koncu zaliva oziroma fjorda. Prijazen lastnik nam je najprej razkazal okolico, potem nam je pokazal njegovo čredo ovc in nam je povedal par zanimivosti o njihovem življenju in življenju na Islandiji nasploh. Od tam nas je Ringroad peljal naprej v jugovzhodni smeri. Imeli smo spet precej kilometrov za prevoziti, teren je bil hribovit in fjordi oziroma zalivi so se vrstili eden za drugim. Vmes smo se za pretegniti noge sprehodili do manjšega slapa in izkoristili par minut sonca. Vzhodna obala Islandije je precej hribovita in neposeljena. Imaš občutek, kot da si v pravi divjini. Popoldne se je vreme pooblačilo in sledili smo Ringroadu južno, dokler nismo dosegli znanega turističnega območja Breiðamerkursandur, ki je bolj znano pod imenom Diamond Beach oziroma Diamantna plaža. To območje je znano po naplavljenih kosih leda, ki izgledajo kot diamanti na črnem vulkanskem pesku. Kosi so več velikosti, od majhnih koščkov do celih ledenih gor. Ker smo ledene gore videli prvič v življenju, smo bili seveda fascinirani in smo tle prebili kar nekaj časa. V bližini par 100 metrov proč pa je ledeniška laguna Jökulsárlón, ki je najbolj znana laguna na Islandiji. Tudi največ turistov jo obišče.
Razlog pa je ogromno ledenih gor, ki se lomijo iz ledenika na začetku lagune in se potem zbirajo v njej. Možni so tudi ogledi ledenih gor s čolni, ampak jih je tudi iz obale zelo lepo videti. Med njimi se pa vidijo tudi številni tjulnji. Od tukaj potem te ledene gore potujejo v morje in se nabirajo spodaj na Diamond Beachu. Tukaj smo potem šli še na en daljši sprehod po celem dnevu vožnje in si pogledali še jezik ledenika, ki sega v moreno in od katerega se lomijo ledene gore. Tudi ledenik smo videli prvič v življenju, tako da je bilo to območje en lep highlight vzhodnega dela Islandije. Sedmi dan smo se od mesta Hofen peljali proti jugozahodu. Spet smo šli mimo lagune, kjer smo bili včeraj in kmalu prišli še do več ledenikov. Pri enem smo se ustavili in šli peš do vznožja. Hoteli smo si pogledati od blizu led. Voda, ki se je talila z njega, pa je bila precej blatna. Zatem smo se ustavili v ikonični majhni vasici z velikim slapom za sabo. Tu smo si pogledali tipično staro islandsko gradnjo, ko so bile hiše še prikrite s travo. Naslednja točka je bil pohod do slapa Svartifoss oziroma Črnega slapa. Od parkirišča do slapa smo hodili približno 3/4 ure. Pohod ni bil težek, edini problem je bil dež in veter, ker je hitro postalo mrzlo. Slap je obdan z bazaltnimi stebri iz lave, okoli njega pa rase nizko grmičevje. Dolgo se tukaj nismo zadrževali, ker je deževalo zmeraj bolj močno. Naslednja točka je bil še en zanimiv slap, Stjórnarfoss. Ker ima Islandija več kot 10 000 slapov, se najdejo slapi vseh oblik in velikosti in ta slap ima tako zanimivo zaobljeno obliko. Tu na srečo ni več padal dež, zato se nam ni toliko mudilo naprej. V bližnji vasici pa smo si pogledali še en slap, Sistrafoss. Naslednji postanek je bil malo naprej, šli smo pogledat kanjon, ki se imenuje Fjaðraglufur. Kanjon ni preveč dolg in do njegovega začetka, kjer je tudi lep razgled, rabiš približno ene pol urce hoje. Zaradi prevelikega števila turistov so tudi precej ogradili in omejili dostop do robov tega kanjona. Zadnja točka za ta dan pa je bila črna plaža oziroma Reynisfjara, ki se nahaja na južni obali Islandije. To je tudi ena izmed bolj obiskanih točk na Islandiji in to ne brez razloga. Tik zraven morja so take ogromne skalne strukture iz bazaltnih stebrov, visoke tudi 200 metrov. V morju pa so dve špičaste skale, ki naj bi predstavljale dva okamenela trola. Oceanski valovi so tukaj zelo veliki in tudi nevarni, ker vsake toliko pride med njimi tak večji val, ki če si nepazljiv, te lahko zalije in tudi odnese. Med turisti je bilo baje že več žrtev, tako da smo mogli biti malo pazljivi. Vseeno smo se sprehodili gor in dol po več 10 kilometrov dolgi plaži in uživali v lepih večernih barvah. Naslednje jutro smo se najprej sprehodili do najbolj znanega slapa na Islandiji, to je Skogafoss. Zjutraj je bilo pri slapu še precej mirno, ker še niso prišli avtobusi s turisti, ki vozijo vsak dan iz Reykjavika. Mi smo spali v vasici tik zraven slapa in za dopoldne smo si planirali en tak malo daljši pohod po trailu, ki vodi od slapa navzgor. Ta pot je precej dolga in vodi navzgor čisto do ledenika in nato čez prelaz v sosednjo dolino. Ampak za tako dolg pohod nismo imeli ne časa, ne prave opreme.
Ampak že ta 1 ura pohoda v eno smer je bila zelo lepa. Ob poti je ogromno slapov in lepih razgledov, pa še vreme se je začelo malo čistiti. Malo višje na gori smo uživali v razgledih navzdol proti ravnici in črni plaži v daljavi. Ko smo prišli nazaj dol do Skogafossa, je bilo dol že polno turistov, ampak pokazalo se je tudi sonce in Skogafoss se je pač pokazal vsej svoji lepoti. Potem smo v bližini obiskali še razbitino letala, kar se ni izkazalo za najbolj pametno, ker je tam pihal skoraj orkanski veter in nas je vse fino premrazil. Po poti nazaj proti avtu smo se celi zapeti prebijali proti vetru, kar je bilo precej naporno. Potem smo se zapeljali še do mesteca Vik, dobrih 15 minut vožnje stran. Odločili smo se, da moramo probati še jahati islandske ponije, tako da smo obiskali en ranč zraven črne plaže in se s konji sprehodili po plaži. Veter na srečo v mestu ni bil tako močen, tako da smo lahko uživali v večernih urah. Zvečer smo v hostlu tudi probali tradicionalno islandsko jed, juho oziroma čorbo iz jagnjetine. Jaz sem bil ful navdušen na večerjo, punce pa malo manj. Samo to jutro na Islandiji, ne? Naslednji dan smo se spet zadrževali na južni obali Islandije. Končno smo dočakali lep sončen dan. Že zjutraj pred hostlom so bili razgledi fenomenalni. V sončnem jutru se je pokrajina zdela dosti bolj živa. Najprej smo se zapeljali proti polotoku, ki se imenuje Driholaey. Do tam smo imeli slabe pol urce vožnje po slikoviti pokrajini. Tukaj je ring road speljan prav med hribi in morjem. Vidi se pa tudi jezera in ledenike. Zelo slikovito. Precej razgiban in lep del Islandije. Prišli smo do polotoka, ki je v bistvu skalna gmota, dvignjena nad ravnimi črnimi plažami. Na njemu je ikoničen svetilnik. Zanimive skalne formacije. In razgledi proti vzhodu in zahodu na kilometre obale z jezeri in ledeniki v ozadju. Proti vzhodu pa se vidi Reynisfjara, črna plaža z 2 kamnitimi troli na koncu, ki smo jo obiskali 2 dni nazaj. Tukaj smo lahko videli enega najlepših razgledov na Islandiji. Po par izkoriščenih urah do poldneva smo se odpravili nazaj in se spotoma ustavili pri eni od kmetij in si malo gledali živali, kako uživajo v lepem okolju. Videli smo tudi ptice selivke in zanimive hribčke iz lave. Nato smo se zapeljali do bližnjega ledenika, ki se imenuje Sólheimajökull.
Ta ledenik smo malo prej opazovali iz polotoka. Do njegovega začetka je približno pol urce hoje. Tukaj se spet vidi vse elemente ledenika, torej jezik, razpoke, laguno in tako dalje. Ledenik je pa posut s črnim peskom iz lave. Skupine turistov so hodile tudi na ledenik plezat po ledu. Nam pa se je zdelo dovolj fascinantno ga pogledati od blizu. Lokalni vodič je razlagal, kako se ledenik vsako leto zmanjša za približno 100 metrov in kako hitro se topi. To smo lahko videli tudi sami v živo, torej potok, ki teče ven iz ledenika. Potem smo se zapeljali dobre pol urce do naslednje točke. Slap Seljalandsfoss je še ena od točk na južni obali, kjer se je obvezno ustaviti. Južna obala je sicer najbolj nasičena z zanimivostmi. Posebnost tega slapa je, da se lahko sprehodiš okoli in okoli njega. Torej greš lahko tudi zadaj za slap. Oblekli smo naša vodoodporna oblačila in smo si šli pogledat. Pogled na slap od zadaj je bil zelo zanimiv in edinstven. V bližini ene 5 minut hoje stran je še en naravni biser, slap skrit v ozki soteski. Imenuje se Gljufrabuj. Za priti zraven je treba hoditi dobesedno po potoku in če nimaš škornjev, imaš hitro premočene noge. Kljub temu zelo lepa skrita točka. Malo turistov se upa priti zraven zaradi težkega dostopa. Potem po še približno eni urci sončne vožnje po Ring Roadu proti zahodu smo obiskali še naravne terme z vročimi izviri, ki so precej pogosti na teh delih Islandije, kjer je povečana vulkanska aktivnost. 10. jutro se je začelo na isto lep način kot prejšnje, torej sončno in mirno. Začeli smo z prehodom do razgledne točke na slap Hajfoss. Z 122 metri je to 4. najvišji slap na Islandiji. Potem smo se zapeljali nazaj proti obali po črnih makadamskih cestah in smo bili precej veseli, da smo si sposodili avto z pogonom na vse 4 kolesa. Zraven mesteca Hveragerði smo parkirali in šli na pohod do doline Reykjadalur, kjer teče termalna reka. To celo območje je posuto z vrelci, fumarolami in na vsake par metrov se kadi iz stav. Tukaj se dobesedno hodi med temi vrelci in si jih lahko tudi od bližje pogledaš. Potem se dolina vzpenja višje in višje in kmalu se začne videti tudi paro, ki prihaja iz reke, kar pomeni, da je temperatura reke vse višja. Pot vodi še mimo dosti manjših izvirov vrele vode, ki se izlivajo v reko. Na nekaterih so tudi zajetja, ki se uporabljajo za črpanje tople vode v bližnja mesta in za ogrevanje. Po približno eni urci hoje smo dosegli mesto, kjer je urejen dostop do tople reke. Kljub nizki temperaturi zraka mislim, da je bilo pod 10 stopinj Celzija, ko smo sedeli v reki in ni nič zeblo. Reka ima več kot 40 stopinj Celzija in po določenem času postane celo prevroče in moraš ostati in se malo hladiti z mrzlim zrakom. Za zadnjo točko smo si pustili najbolj znano termalno središče na Islandiji, Blue Lagoon oziroma Modra laguna. Nažalost je preveč turistov in če si ne rezerviraš en teden naprej, ne dobiš prostega mesta. Zato smo bili prisiljeni opazovati samo od zunaj.
Voda je polna silicija in je lepe modre barve in ima take bele sedimente oziroma usedline. S tem obiskom smo naš izlet končali, čakal nas je samo še povratek na letališče v bližini in vračanje domov. Na Islandijo pa se bomo definitivno še kdaj vrnili, pogledat še ostale dele države, ki jih tokrat nismo utegnili.